27-letna Nataša Brajdič je zjutraj takole prišla v novo službo. Jeroj, džav, kaj ne džav od numeri pisar, najd? Ok, da bi te dari. Bora lepo štrefi. Da naj razlike, na. Preselili na ono stranje od agrarne skupnosti, ki imate, ne? Tukaj pa od občine. Ampak to je že končano. Vse je rešeno, tle pa nič. A se drugod tudi ni? A, tudi je, je. Dobruški vasi ni. Tudi v Tirinu grem, ne? Ja. Evo, zdaj imajo pošlitano. Ni ga ni. Sam so se pogovarjali, preden so zrihta 10 let aktivno, ja, veš? Tukaj pa tudi raja že kaki 30 let, tukaj jaz vem, ne? Mi smo tukaj kaki 50 let, malo več, pa še dan danes ni nek po... Ne, vete, počas, to ni leto dve, ali pa 50. To je že, mi smo tukaj 50 let. Pol je tjaden, kad dolj bo umrla brez vode. Če tako nima nezrihtano, kad pa če vode ne bo imela. Ja, kdo pa ne plača vode? No, beden ne plača. Ja, bo treba vodo plačati, ja. Ni druge. Sam vodo tudi meni, če ne plačam, izklopijo, tako kot elektriko, ne? Ja, izklopijo, če ne plačamo. Fajn zrihti. Dobro. Še hikaj še potem županje rešenje. Samo mar sem... Ja, gaj županje je izključena, ali? Samo ga nava kombinerka, ki ne še rečeno. Skupina nava. Treba još par puta se stanku, ker smo na vezi, ne? Ja. Pokličte me, pošljite mi kak mail, če ne, jaz tako odgovorim. Lahko sem na terenu, pa ne odgovorim. Pa ne, vse imate mojo cifru, pa me pokličte. Ej, Toni, se vidimo, ja? Ajde. Adio! Čau! Dobar dan. Ej, super, kar deli si, jaz te bom snemala. Zakaj, recimo, dejstvo je, da je v Sloveniji več Romkinj aktivistk ali pa ženske, ki smo izbrale drugačen način življenja. To se pravi, smo izobražene, imamo službo in zakaj misliš, da smo ženske tiste, ki smo naredile ta korak, to spremembo v romski skupnosti? Jaz mislim, da smo... Ne vem, kako bi razložila. Mogoče o ženskah tudi delodajalci imajo čisto drugačno mnenje kot pa o moški. Jaz vidim, na primer, v svoji okolici, v svoji občini, kakšno mnenje imajo vsi o meni, na primer, ker sem drugačna, borim se in imam možnosti, če ne tu, tam. Ko pa, na primer, partner že zaradi barve kože izstopa in na vseh teh razgovorih je... odklonjen ali mu obljubijo klic, da ga bodo obvestili, kako in kaj glede dela. Kako je z zaposlovanjem na tem področju? Ja, trenutno smo v naselju zaposlena dva samo,
zaposlovanje je bolj slabo, ne? Ker se pač ne Romi bojijo zaposlovati Rome. Ne? Ne vem zakaj imajo to, kako temu bi rekel, fobijo pred Romi. Ne? Bojijo se njim dati možnost, ne? Kaj ti Romi znamo tudi delati, ne? Znamo se znajti, pa radi delamo. Ja, to mi hvala lepo. Ni zakaj. Zelo si pridem. Hvala. No, naslednjič, ko končate kuhinjo, pridemo še enkrat posnetek. Lahko, ja. Hvala lepo. Prosim. Jaz sem pred 13 leti organizirala eno zadevo, v kulturnem domu ni prišel en človek. Leta 2010 sem pa organizirala v romskem naselju Drnovo, je bilo pa okrog 500 ljudi. Ja, ti sem bil. Vse vi ste bili tudi, ne? Otvorito kapelce, ne kapelce, vrtce je bilo isti dan v Kirinu. No, isti dan, ja. Tistim bil sem. Sam res pa je, da tako, ko sem prej povedala, ne? Jaz sem delala na policiji, ne? Delala sem vse vikende. Jaz nisem delala za denar, ne? Ampak dolgoročno, čist po pravici povedano, jaz marsikatero stvar, ko se tiče romske populacije, jaz gledam to osebno, dost, ne? Ker sem bila večkrat izrinjena iz družbe, sem zaradi tega, ker sem se Brajdič pisala. Ker bežijo. Bežijo. Dobro, ti? Ja. To imam zate. Hvala. Zagle, dobro se ti vidi. Bodi samo močna. Samo še načrtiš enega otroka imeti. Ne, jaz sem imam dost, tri. Ja, samo še enega boš imela. Res? Jo. Čakaj še kakaj 2 leti. Čez 2 let? A bo imel plave učke, tako ko on? Ja, nikoli ne veš. Hecam se, hecam se. Ja, jaz tebi se še otrok vidi. Tale robo za prvo, kupiš vsakič. No, zakaj je pa za vsakič, ena za probo, Niko? Zato, da probam, če je dober. Če si dober? Speko. Ne, kjerega meseca imaš ti rojstni dan? Ponedeljka. Kjer mesec? No, ponedeljka. Ne, no. November. Odmakam se, odmakam se. Marko bo. Ups, no vršajte. Vse isto moraš bolj. Čakaj. Prav, pa bom zalučil. Tako, dej, Ema, odmakam se. Ups, malo. Bravo, vidiš. Evo ga. Kaj boš pa ti, ko boš velika? Zdravnica in te bom zdravila. Ko bo mami bolana? Jo bom zdravila. Boš mamico pozdravila. Kaj bo pa Niko delo, ko bo mami stara? Niko bo pa... Kuhu? Niko bo pa kuhu, ja. Ko mami več ne bo mogla kuhati, ko bo stara, boš ti skrbel, da bo mami lahko imela skuhano, pa boš mami si dal najboljše palačinke na svetu. Ja, ti super! Pa pogledat, ne?